Danes v pomurskem dnevniku, kako se izogniti zastojem. Še ena pomurska atrakcija. Tišina in Bakovci brez župnije. Na prvenstvo tudi 5 pomurcev. Vreme, jutri sončno, možne nevihte. Drage gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Da je čas dopustov na vrhuncu, je opaziti na cestah in mejnih prehodih, kjer se številni odpravljajo proti morju ali pa se vračajo s počitnic. Zato smo pri policistih preverili, kako se izogniti zastojem. V času dopustov je na mejnih prehodih pričakovati gnečo in daljše čakanje. Večjemu številu vozil, ki naenkrat pripeljajo do meje, se morajo prilagoditi predvsem policisti. V času zgostitev imajo policisti možnost izvajati seveda po predhodnem dogovoru ciljno mejno kontrolo in pa ne nazadnje konec koncev tudi odstop, delni odstop od mejne kontrole. Razlika je ta, da v poletnem času, v času turistične sezone, kadrovsko okrepimo moštvo, tako da lahko v celoti in optimalno izkoristimo infrastrukturne možnosti našega mejnega prehoda. To pomeni, da je policistov lahko tudi dvakrat več kot običajno. Odpremo vse razpoložljive steze, da se zagotovijo počitki zakonsko določeni policistom, da se omogoči efektivno delo. Pomeni, da potniki varno prestopijo zunanjo šengensko mejo. Policija sicer opaža, da klasičnih prometnih konic med poletno sezono ni več. Kolone vozil se nabirajo tudi med tednom. Drugače so pa potniki, gneča je praktično skoraj vsak dan že lahko. Gneča na samem mejnem prehodu pa bi lahko bila po odprtju avtoceste po vsej verjetnosti še večja. Kontrola bo ostala nespremenjena tudi po odprtju avtoceste. Odprtje samo se nam obeta malo prej izgleda, kot napovedano. Razlika bo pač ta, da bomo mi kot policija morali bolj hitro odreagirati na pojav oziroma na večje število vozil, ki se nam bo približalo, takrat nefiltrirano. To pomeni, sedaj v dani situaciji gradbišča nekoliko zaustavijo ta tok prometa in ga omilijo na mejnem prehodu. Drugače pa mejna kontrola kot takšna pa ostane ista in nespremenjena. Policisti potnikom o povečanem prometu na mejnih prehodih zato svetujejo. Ja, potniki naj spremljajo gostoto in potek prometa, prometnih tokov preko spletnih strani. Ena izmed takih je prometni portal Darsov, preko strani policija.si se da spremlja čakalne dobe, naj spremljajo sredstva javnega obveščanja, naprimer radio. Ena izmed takih aplikacij je tudi Googlovi zemljevidi, kjer se podatek vživo prikazuje in če opazijo, da na njihovi načrtovani poti gneča, naj pač izbere katerega izmed alternativnih, manj obremenjenih v tistem trenutku mejnih prehodov. Na pot se odpravite spočiti, preverite stanje na cestah in imejte s sabo vedno zadostno količino vode. Dela ob Gajšovskem jezeru se bodo nadaljevala prihodnje leto. Ko bodo ta končana, bo pot, ki se ureja, omogočala popoln prostor za rekreacijo, pohodništvo, dostop do surfanja pa tudi kampiranje. Maja 2016 so bila zaključena dela v zvezi z ureditvijo potke ob nasipu Gajšovskega jezera, tam pa je bila postavljena tudi urbana oprema. Skupna vrednost investicije je znašala dobrih 133 000 evrov. Prvi del poti je dolg približno 2600 metrov, ko bo pot sklenjena, pa bo ta še za kilometer daljša. Za drugi del poti okrog Gajšovskega jezera, ki bo bolj atraktivnejše, ki bo potekal preko reke Ščavnice, se pravi z lesenim ličnim mostom, ki bo potekal skozi gozd z razglednimi točkami, vsemi informacijskimi tablami in ki bo potekal na pilotih, se pravi del poti tudi nad jezerom, da bo ta zadeva vse atraktivnejša. To je le začetek zgodbe. Občina ima namreč z Gajševskim jezerom velike načrte. Sveda od nekih kampov, gostinskih objektov, prostorov za taborjenje. Sveda, da bo to vse odvisno v prihodnosti od možnosti sofinanciranja, od pridobitev še mogoče kakih zemljišč, ki še jih nimamo. Potencijala v občini Križevci, kjer so znani tudi po kasaških dirkah, ne manjka. Zanimivo pa bo videti, kako ga bodo znali izkoristiti. Po prvih ocenah župana Branka Belca je bil park doživeti zadetek v polno. Nadejajo pa se, da bo podobno tudi z Gajševskim jezerom. Vsakoletne premestitve duhovnikov so stalnice v katoliški cerkvi, a letos naj bi v soboški škofiji
prišlo tudi do večjih sprememb. V javnosti so se pojavile govorice, da naj bi se ukinjali župniji v Bakovcih in na Tišini, zato smo preverili, ali to res drži. Duhovnik Boštjan Čeh, ki vodi župnijo na Tišini, nam je pojasnil, da formalno župniji na Tišini in v Bakovcih ostajata, ne bosta pa imeli svojih duhovnikov, kar pomeni, da bodo maše opravljali duhovniki in kaplani iz Murske Sobote. Do nove ureditve naj bi prišlo prihodnji mesec. Kot nam je uspelo izvedeti, naj bi duhovnik Boštjan Čeh bil premeščen na Cankovo, duhovnik Franc Zorec pa v Ljutomer. Ko smo poročali včeraj, bo slednji tam nadomestil župnika Zrima, ki je bil obtožen nadlegovanja. Aprila je namreč Pomurje pretresla novica, da naj bi eden od duhovnikov nadlegoval otroke. Šlo je za ljutomerskega župnika Andreja Zrima, ki se je moral po navodilih zakonika cerkvenega prava in na osnovi mnenja ekspertne skupine za reševanje spolnih zlorab zaradi suma kaznivega dejanja umakniti iz župnije. Soboški škof Peter Štumf je v sporočilu za javnost pred časom sicer zapisal, da umik iz župnije ne pomeni, da je osumljeni resnično kriv, temveč bo to pokazal postopek po pravnem načelu. Kot vsak petek smo tudi danes pobrskali po zanimivih prostih delovnih mestih in jih zbrali za vas. Z izobrazbo z področja gradbeništva lahko razmislite o zaposlitvi kot projektant gradbenih konstrukcij v podjetju Plangrad Murska Sobota. Pomoči drugim se lahko posvetite v psihiatrični bolnišnici Ormož. Izvajali boste diagnostiko, terapije in rehabilitacije, sodelovali pa boste tudi v izobraževalnih programih in organizirali družabne prireditve. Želni vzgojno-izobraževalnega dela boste priložnost našli v glasbeni šoli Lendava, kjer iščejo učitelja saksofona. V splošni bolnišnici Murska Sobota med tem k sodelovanju vabijo farmacevtskega tehnika pripravnika, ki bo skrbel za pripravo in izdajo zdravilne naročilnice. Ste velik ljubitelj slovenskih pijač in menite, da bi se z njimi morali seznaniti tudi drugod po svetu? V tujino jih lahko pomagate ponesti kot koordinator izvoza v pivovarni Laško Union. Povezave do vseh prostih delovnih mest najdete na sobotainfo.com. Selektor slovenske malonogometne reprezentance Miran Volk in glavni trener Roman Gruškovnjak sta objavila seznam 15 igralcev, ki bodo na svetovnem prvenstvu Soka Cup branili barve slovenske reprezentance. Med njimi bodo tudi Pomurci. Svetovno prvenstvo, ki bo potekalo od 23. do 29. septembra, sicer organizira Mednarodna zveza International Soccer Federation, katere članica je tudi Slovenska malonogometna zveza. Na prvenstvu bo nastopilo 32 ekip. Slovenija se bo v svoji skupini najprej pomerila proti Poljski, sledi dvoboj proti Tuniziji in na koncu še proti Omanu. V primeru uvrstitve med 16 najboljših reprezentanc bo naslednji nastop slovenske reprezentance v petek 28. septembra v dopoldanskem času. Pomurski nogometaši, ki bodo branili barve reprezentance na Portugalskem, so Neven Grah, Štefan Horvat, Mario Skuhala, Niki Slana in Erik Škodnik. Omeniti pa velja tudi to, da glavni trener Roman Gruškovnjak prihaja iz Veščice pri Murski Soboti. Na spletnem portalu sobotainfo.com so poiskali domiselne recepte, kako pripraviti bučke, ki jih je v tem času na pretek. Zanimivi recepti torej na sobotainfo.com, mi pa si poglejmo še kratke novice. Jutri bo dopoldne še večinoma sončno, sredi dneva in popoldne pa bodo nastajale krajevne nevihte, ki se bodo ponekod lahko zavlekle tudi v noč. Kakšno vreme nas čaka čez vikend pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli jasen in sončen dan, termometri so pokazali 29 stopinj Celzija. Opoldne smo po celem Pomurju namerili 25 stopinj Celzija. Jutri bo dopoldne še večinoma sončno, sredi dneva in popoldne pa bodo nastajale krajevne nevihte, ki se bodo ponekod lahko nadaljevale v noč. Pihal bo jugozahodni veter.
Najnižje jutranje temperature v severovzhodni Sloveniji se bodo v Murski Soboti in Mariboru gibale okrog 17 stopinj, dnevne pa se bodo povzpele do 28. V nedeljo bo spremenljivo, oblačno nastajale bodo plohe in nevihte. Vročina bo nekoliko popustila. V ponedeljek se bo od severa delno zjasnilo, popovdne lahko nastane še kakšna ploha ali nevihta. Pihal bo severni do severovzhodni veter, na Primorskem šibka burja. Temperature v naših krajih se bodo dopoldan gibale okrog 17 stopinj Celzija, dnevne pa okrog 27 stopinj Celzija. Toliko smo vam pripravili za danes. Več vsebin poiščite na naši spletni strani. Nasvidenje do jutri.